Oh, živijo. Acta non verba. Zdajle, jaz sem zelo velik grešnik, ne? Kadim marihuano. Velik grešnik. A mislite, da bom šel v peko? Vi, duhovniki, vas sprašujem, rimokatoliški duhovniki, acta non verba. A mislite, da bom šel v peko zaradi tega le, marihuane? Kaj pa, če jaz povem, da sem prosil vašega kolega Matija iz Zasipa, če mi odstopi košček Božje zemlje, da si bom predelal hrano, pa da mi on ti zemlje ni dal. Ko bo sem bil po njemu premašil v nedelo, je pa bral Izaijo. Če srečaš nagega, ga obleči, če srečaš lačnega, ga nahrani. On me pa ni nahranil. In vi, ki znate zelo dober latinsk, vam bom povedal. Acta non verba. Vera vaša brez del je mrtva. In vi boste šli v peko. Jaz bom postal na zemlji. Tle v Sloveniji, v raju. Pa travo bom kadil. A v redu? Malo si zamislite nad svojimi dejanji. Božja palca vas je ošlatala. Preberite si Razodetje. Pa takoj dejte vso zemljo ljudem. Pa posujte se s pepelom, pa v reševino se oblečite. Vsi rimokatoliški duhovniki se oblečite v reševino in posujte se s pepelom. Kajti vaša dela so mrtva za opeko vaše dejanja. Vi boste dajali odpustke z kom? S hudičevim denarjem. Dragi zmaj je na eurobankovcih. Tista Marija ni Marija, ampak je babilonska boginja. V redu? In to mi je Travca povedala. Ne alkohol. Travca mi je to povedala. Pa ne kokain. Travca mi je to povedala. Vam je jasno? V reševino. Pa v pepel. Z Bogom. Časa pa nimate dosti.